Človeško življenje je nedotakljivo. Za življenje pričujem. Praznovanje svetosti človekovega življenja. Pohod za življenje 2021. V soboto 2. oktobra ob 9.30 izpred cerkve Svetega Jakoba v Ljubljani. Za družino pričujem. Mame, očetje, babice in dedki, obvarujte svoje otroke in mladostnike pred žalostno izkušnjo splava ter se pridružite pohodu za življenje. Dogodek bo v skladu z navodili Inštituta za javno zdravje. Prijave preko spletne strani 24kul.si. Pridite, lepo bo. Za življenje.